Relief Kristusovega doprsja v profilu je narejen v porfirju in je delo kiparja Francesca Ferrucci del Tade 16. stoletja. Pravi čudež je, da se je to delo ohranilo, glede na vse peripetije v povezavi z zbirko Rudolfa II. Giorgio Vasari, znani pisac življenjepisov v 16. stoletju, podaja zgodbo v povezavi s tem delom. Relief je bil v lasti vojvode Kozima Medičejskega. In ko je leta odpotoval v Rim, ga je tam obiskal Michelangelo. Pogovor je nanesel na obdelavo kamnov, med drugim tudi sta se pogovarjala o porfirju, ki je bil izredno težaven za obdelavo zaradi svoje trdote. Ob tej priliki je vojvoda Medičejski to delo pokazal Michelangelu, ki se kar ni mogel načuditi, da kdo takšno delo sploh zmore. Predvsem zaradi natančnosti izdelave v tako trdem kamnu. To delo je potem podedoval sin Kozima Medičejskega Francesco, ki ga je ob priliki obiska na Dunaju podaril Maksimilijanu II. Kasneje pa je potem to delo podedoval njegov sin Rudolf II.